Živijo, živijo, Peter z vami in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes je spet z mano Martina in sva na koči pri gozdu. Ne povem še, kam greva, gremo najprej na uvodno špico. No, zdaj vam je pa verjetno že jasno, kam gremo. Po Hanzovi na Prisojnik oziroma na Prisank. To je najdaljša zavarovana plezalna pot v Sloveniji. Če ste bili malo pozorni, piše 5 ur, tako da gremo malo plezati oziroma se vzpenjati ob jeklenici. Potem pa, ko pridemo na Prisojnik, pa še ne veva, kako se bodo oziroma kje se bo dol spuščala, ampak verjetno po slovenski. Na Vršič, pa v krožni nazaj do avta. Tako da obeta se ful lep dan in gremo v akcijo. Drugače pa tale koča na gozdu je tudi izhodišče za Visoki Morinc. Ta je en tak bolj lahek vzpon, tudi zelo priljubljen pozimi. Če se ne motim, je tam na gor, je tiste Visoki Morinc. Gor je ful lepo razgledišče na celo to dolino Pišnice. Ja, drugače pa tukaj, tole zdaj za nama, kaj je ta dolina, to je dolina Suhe Pišnice. Naprej dol je pa Krnica, pa ta velika dolina. Glih lepo sva se ogrela, zdaj se bo pa prvi del akcije začel. Pot se začne kar udarno, takoj klini jeklenice, lepi razgledi. Po nekje 10 minutah jeklenic gremo pa na prvo prečenje. Pogled na Malo Mojstrovko. Zanimivo mi je, da glede na to, da so ne vem, lansko ali pa 2 leti nazaj tole pot na novo rihtali, da se niso toliko tile, ki oskrbujejo oziroma ki rihtajo tole pot, toliko angažirali pa malo tudi tele borovce porezali pa nove markacije naredili, ker izgleda, da so samo, jaz temu rečem, specialna enota slovenskih markacistov za visokogorje oziroma za zelo zahtevne poti, da so samo oni zdajle zrihtali. Kar orank slab. Tega lepotca vidimo pa skoraj z vseh perspektiv.
Tele Hanzu nisem zasledil nič kaj veliko napisanega. Mogo biti pa kar Jack, ki je tudi na malo Mojstrovko Ferrata se po njem imenuje. Ja, med drugim sva tle vstopila v drug odsek jeklenic. Kakšna mogočna grapa. Tale voda, pa ta slap, ki smo ga prej videli, od tega snega prihaja. Tole je pa to snežišče, ki je drugače treba obideti, oziroma rabaš cepin dereze, ampak tamle spod se da mimo. Midva sta se odločila, da sva šla po strugi navzdol. Tukajle, pol pa bo tlele gor šla, malo višji so pa markacije. Zdaj, če ste prebrali tisto tablico, ko sem v čisto na začetku videa posnel, piše, da rabite cepin pa dereze za tlele po Hanzovi tudi polet. Če boste šli tle tam pred prvo polovico avgusta, rabite skoraj sigurno dereze. Pa tudi, če je dobra zima, je tukajle baje cel poletje se rab. Midva sta pa zdajle v bistvu konec avgusta, je pa takole, pa tudi zima letos ni bila glih boh ve kva. Tele temne skale tle imajo pa po mojem ogromno železa. Vse, kar malo na trenutke mi deluje, ke bilo malo zarjavelo. Kakšen lep gozdiček, macesnov. Prav hudo. Še pogled dol proti avtu. Zdajle sem dva za nama hota, že v štartu sva jih videla, tam, ko sva v steno ta prvič vstopila, in sem jo zdajle malo opazoval, ko sta do snežišča prišla. Fejst je, jaz preden sem prišel do snežišča, ko si še gor malo višje, po tisti jeklenici, sem pogledal, kje bi bili lahko prehodi. A se da čez snežišče, oziroma je kje snežišče vmes prelomljeno, da bi se mogoče čez šlo. Ali je boljš nad snežiščem iti ali pod snežiščem. In sem že preden sem dol prišel, ga pol, ko dol prideš, ne vidiš skoraj nič, do snežišča. In težko oceniš. Tako da je ful boljš, da nekje od malo višji pogledaš in si že na drugi strani sem videl, kje so markacije, in sem že prej vedel, kje bom šel, oziroma po kateri pot bo šla naprej. Tako da to je fejst, da imate malo v mislih, če pridete na kakšen tak odsek. Kakšen krasen del poti je. Kakšna panorama je. Tamle se že jalo cvit, tle v prvem planu pa Vršič. Tamle je poštarski dom. Tukajle zdajle za ovinkom je pa obraz ajdovske deklice. Tale del poti je pa res ful lep. Martina mi glih hotela nekaj povedati. Tole prečenje takole kar divje izgleda. Malo spominja na Kanjavčeve police. Tamle gre pot skozi okno. Najina pot gre pa tlele gor. Zelo tako, neočitno je sprva, saj pol tam, tako kot sem pokazal, malo naprej tam piše. Ampak, ja, razpot je pa že
par metrov prej. Tretji odsek Jeklenic. Martina je navdušena ob vsakem metru, ko greva dol. Sva pa nekje na pol poti. Ja, dajte tole uvodno špico, kako se vam zdi. To mi je, včeraj sem jo dobil. Mi jo je eden od gledalcev, me je nekaj sprašal za neko stvar, ne vem, po mailu, in sem odgovoril. Par dni kasneje mi je pa poslal v zahvalo, je to naredil zame oziroma za kanal in se mi zdi prav super. Tako da ful hvala. Je pa firma ME2D, se pravi Medved. Tako da pa tudi hvala ful vsem tistim, ki mi kar nekaj vas piše pa sprašuje, pa pol mi sploh ni problem odgovoriti, pa itak sem pa še dodatno hvaležen tisti, ki mi za kakšno kavico date na Buy Me a Coffee. Hvala. Ko dol gledaš tole steno prisojnika, ne, izgleda tako kot stena, samo ravna, ne, mislim, itak, če bolj podrobno ne pogledaš. Pol pa takole, ko si tle, se pa vidi, koliko je to vse razčlenjeno, koliko je res enih, koliko je vsega tle noter, no. Tole pa izgleda, so na sveže odkrušene skale, zdaj pa koliko je pa to sveže, je pa vprašanje to. 1 let, 10 let, 15. Zdaj pa vidiva tudi že, tamle desno je Visoka Ponca. Sva bila ene par dni nazaj tam gor, tudi po zelo zahtevni poti iz Italije. Ful dober video, si ga poglejte. Pa seveda greben Mojstrovk, tamle dol je Travnik, pa Jalovci itak. Zdajle ugotavljava, podoben, ko sva že prejšnjo turo na Visoko Ponco, da je prav lušten, ker je danes res tak vroč dan, ker je tale v senci skozi. Če bi bil pa hladen dan, pa kakšen tak bolj kisel, pa ni tlele prav hudo lušten. Kele na pot pele. Vse si pa. Kako gre, Martina? Odlično. A ne gre? Kjer trening delava zdaj? Za stegna, Meča. pa za mečo. Tale je spet en tak precej divje tlele gor, po tem grušču. Če se malo pohecam, lahko rečem, da do zdaj bi nama palce bolj prav prišle, kot pa plezalni pas. Zdaj se pa tamle nad Mojstrovkom, tle nekje, se pa tudi že špička Mangarta vidi. Tole je pogled dol po tem melišču. Zdaj je tle kar nekaj višincev za premagati, pa palce bi kar prav prišle, tako da če jih date ven, tudi ne bo nič narobe. Midva jih nisva. Jaz jih danes sploh nimam s sabo, no. Tole pa še do vrha tegale useka. Tule za zaključek tegale dela imamo pa malo 4-nožne tehnike, 4-ročne. Zdajle bo pa spet na vrsti Jeklenice. Jem pa še kale gor skočil. Tole je po mojem da vrh, tisti zadnje, ne. Tole je pa tudi na prvem sončku smo danes, evo. Škrlatica, Špik, tamle je Kranjska gora, pa jezero Jasna. Pol imamo Dobrač, tukaj tudi Cipernik, tamle dol v Slemenovo špico se vidi tamle zadaj pod Visoko Ponco, malo levo. Pol smo, tole pa že vemo, ne, Mangart se zdaj še malo bolj vidi. Ja, mogoče še malo nižji posnamem, se bo še Vršič boljše videl. Evo, gremo naprej. Zdaj pa, ko Martino čakam, lahko pa še tole globino malo posnamem. Pa dol tale melišča, po katerih smo se vzpenjali. Zdaj sem malo pogledal tlele, kako gre pot. Ne vem, če prav pokazam, ampak tukaj skozi preči gor
pa tukajle. Tako da to, kar sem prej rekel, da je to vrh, ne, po mojem, da še ni, da je še zadnji. Tole je pa vpisna skrinjica oziroma skrinjica z vpisno knjigo. Tlele gor je pa, mislim, da 4. odsek Jeklenice začne. Tole pa verjetno do zdaj tehnično najbolj zahteven del poti. Na telem delu sva si še malo roke ogrela, ki se bo treba malo vleči, zdaj pa spet prečva. Ta del ni nič kaj zahteven, je pa treba biti zelo previden, kako hodiš, ne. Ampak je pa samo normalna hoja, ne. Tudi to me spominja na Kanjevčeve Police. Kakšne luknje. Zanimivo tle. Kako do tega prišli. Ker tukajle gor voda, ne vem, koliko je dejavna. Prej tamle pri skrinjici sem pozabil reči, tale vrh, ki sva šla gor, je hudičev steber. 2237. To so vsi podatki, ki jih Martina posreduje. Malo sem preuranjen na sklepu, da gremo kele po tej tak naraven prehod izgleda, ampak izgleda, ga niso uporabili, da ni dosti varen in grejo tlele gor. Tako da vseeno možno, da je tole vrh Prisojnika. Zdajle opazujeva tlele na melišču dol, pa se nam tele dva reveža, ki se vzpenjata gor, smilta, ki sta ene uro pa pol za nama. Malo heca. Tukaj pa zdaj kar precej tazga lažjega poplezavanja, sem pa kaj kakšen klin, ampak ful lušten, tudi skala je taka čvrsta, tako da je pravi užitek. Martina se ne strinja, če ima tlele prijetno poplezavanje, pravi, da je že malo utrujen. Jaz bom pa zdajle še Mangart pokazal. Sva pa že na ene 2400. Izgleda mi, da so že malo višji kot moje stroke. Si en mrkeci dal malo duška. Zdajle pa prihajam na greben, ki naj bo popeljal tamle do vrha, pa še nekaj jeklenic bo po poti. Po kakšni urici spet pogled na Škrlatico Špik in ostale vrhove v bližini. Tudi tale desna je Dolgova špica. Martina pa piči proti vrhu. Še enkrat pogled na Škrlatico. Odprl pa tudi tamle Stenar, Razor, Triglav. Tamle zadnji je pa Kanjevec. Ne vem, če so videli tlele dol, ampak tudi se vidi pot proti zadnjemu Prisojnikovemu oknu. Tudi meni osebno, vsaj do zdajle, no, je tista pot mi je tehnično bolj zahtevna kot pa tale. Evo, glih rekel sem, da je tam zahtevnejša, pa po mojem, da je tole zdajle najzahtevnejše, kar nam ponuja tale Hansova. Sem zdaj glih eno skobo tlele videl, toliko da vam pokažem, koliko je dolga, ne. Koliko je v bistvu to v skalo not zabit. Je pa v bistvu tlele proti koncu gor je pot najbolj začinjena. Živijo, dober tek. Evo, dobrodošli na Prisojniku. 2547 metrov smo visok. Gremo razgledati takoj. Tole že poznamo, ne? Tole je dolina Zadnje Trenta, pa Bavški Grintovec. Zadnji čist Kaninsko pogorje, pa ima tole Krn. Tole smo proti Triglavskim jezerom, pa Kanjevec, oba vrhova, Triglav. Tole je Planja, pa Razor,
Pa imamo pa tam čisto zadnje Revina. Tele pa tudi že poznamo, ne? Pa gremo še v Avstrijo. A smo ready. Evo, selfie z vrha. Niso vedela, bi se proti Triglavu ali proti Mangartu Njalovcu obrnila. Sva se pa proti Škrlatici, proti naši kraljici. Ja, Pa so zdaj rekla, dol greva po Grebenski, da bo še okn posnela. Pa mimo poštarskega doma po stari cesti proti izhodišču. Tako. To. Pičem. Nekaj cajta so bila celo sama na Prisojniku, bila so pa gor kar kakšno urco pa pol. Zdajle je pa češki naval prišel. Pet minut pod vrhom, zavije pa levo Slovenska ali pa proti zadnjemu oknu. Ampak, kar sva rekla, gremo mi kar naravnost po Grebenski. Drugače pa za sestop je, po mojem mnenju, je najlažja Slovenska. Tudi pač za pristop. Če iščete najlažjo pot, pol Slovensko zberite. Se pa kar začelo oblaki delati. Popoldne je tudi malo neviht napovedanih. Tole sem vam hotel še pokazati, tlele. Mislim, da sem prav pokazal ta. Je pa Goličica. Res vrhunski vrh. Sam. Tudi ne moram. Zakaj ne? Ne vem, pa me to že zanj. Ne zaugaš dobro. Kaj? Če sem prej rekel, da je pot gor razgibana, ne, tako malo gor dol, pa sem je tudi tale Grebenska. Treba kar malo gledati, kam greš, pa malo gor, pa dol, luštno je. Tukaj zadaj je pa že okno. Pritisno, ne za posluško, ampak ni ozadke na Facebooku, tako da sam jem.
Tu pa ne vem, če ni najmogočnejše okno v Sloveniji, nisem čist 100%. Tukaj gor pride pa Kopiščarjeva pot skozi sprednje okno. Midva pa po Grebenski nadaljujeva proti Vršiču. Tukaj se mi zdi, da se pa najlepše vidi, kako zadnja Trenta pride v Trento. Tole je pogled nazaj. Zdaj, če greste tukaj po Grebenski na Prisojnik, boste imeli vsaj ne trikrat ta pogled, ko boste rekli, to je pa že vrh. Pa pridete gor, pa še ni vrh, pa še ni vrh, pa še ni vrh. Tamle se pa že oblači in prihajajo nevihtni oblaki, tudi grmi že. Vidim, da so pa kar nekaj ljudi srečala, ki so šli še gor. Tako da upam na najboljše. Tukaj spod je razpotje, kjer pride Slovenska z leve, od spodaj pa pot iz Razorja, pa iz zadnjega Prisojnikovega okna. Mi gremo pa tlele od Vršiču. Pred zadnjim vzponom je pa spet razpotje, tle gor, tle desno se gre tudi proti zadnjemu Prisojnikovemu oknu. Vidi, gre pa še tale zadnji vzpon. Pol pa bo spet razpotje, ker se bo šlo proti prvemu Prisojnikovemu oknu. Pardon. Tole je pogled nazaj. A je dobra panorama, Pogled na Vršič. Tale stavba tukaj, tlele nekje. To so pa Italijani mislili vlečnico, ali ne, še v Avstro-Ogrski je bilo, so mislili vlečnico iz Kranjske Gore gor narediti, pa tudi iz Trente. Imam prvi pogled na Ajdovsko deklico. Midva so bila pa prej tamle nekje nad njo. Tako, kot sem rekel, še eno razpotje, pa vidi se tamle tudi Ajdovsko deklico. Ja. Tukaj se pa skoraj cela pot bi se videla, kje sva šla, če bi točno vedel. Ampak nekaj odsekov smo našla. Mi da se pri poštarskem domu, zdaj se pa odločiva, ali greva mimo ali greva v. Pa greva proti domu pri gozdu. Po teli poti greva oba prvič, ampak baje, da je ful lepa. Tukaj gre pot drugače tako v serpentinah, ampak vmes je pa neki bližnjic. Zdaj, če jaz kaj zgodovino vem, je bila tale pot do prve svetovne vojne, oziroma med prvo svetovno vojno so pol ruski ujetniki, so delali pot na Vršič in od takrat je ta aktualna cesta, ki jo danes poznamo, do takrat je bila pa tale pot, oziroma tale cestica, ta glavna.
Ene 3 urce nazaj so tam gor nad oknom bila. Tole vse je prisojnik. Tamle pa škrlatica in špik. Midva pa nima več delež do koče na gozdu. Zdaj ne veva, kje je točno dol, ker na zemljevidu kaže sam po cest. Ampak midva bo kar tlele vsekala. Izgleda kot neka cesta. Včasih, da je bila. Nekam bo prišla, ne. Ja, drugače je tudi markirana pot dol, ne, ampak tista pol pride ene 200-300 metrov pod to kočo na gozdu, prečka cesto, tako da bi se mogla nazaj vzpenjati. Martina je sicer ful navijala za tisto, ampak sem rekel, le meni se ne da več gor hoditi. Ni glih jed, je pa ena gozdna gospa. Sva na 14. serpentini. Na 13. serpentini gre še po eni bližnjici. Ko upava, da nam je pripela točno do koče. Bi šel pa spodaj tudi že most gradijo, tako da bova prav čisto do koče prišla. Super. Kaj pa to, ha? Kakšna orientacija je. Noro. Gremo do avta. Sploh ni toliko mrzla. Ne. Evo, Martina se je vsaj do gležnjev skorajžila. Se jaz tudi ne. Ja. Tale je bila tudi dobra. A ti je bila bolj šponca? Meni bolj šponca. Ja? Ja. Meni pa prisojnik bil bolj všeč. A res? Zakaj? Bolj taka pestra pot je. Tako nizko zgor, ampak je malo je za plezati, malo je pol melišč, malo je skal, malo je travnikov, pa je spet za plezati, tako, malo je gor, dol. Tako, ful bolj pestro je, no. Res pa bolj taka divja pot je. Tako kot sem že vmes rekel, me ful spominja na parih mestih na Kanjevčeve police, no. Ja, se res, ja. Ja, meni ni bilo to, ker ni preveč ljudi. Bolj mi je še šponca, ker ni ljudi. Ja, si za gor ni bilo ljudi. Gor na prisojniku stojiš. Ja, tako na prisojniku, Ja, na kako to. piščarju, a ja. Ja. Mislim, pot za gor je bila, ja, je pa prisojnik je prisojnik. Ja. Tudi za dol, za gor, kako sem rekel, skala prijela k čigumi, a ne, za dol pa vse zliza. To pa res. Ja. Ja, drugače pa tale Hanzova ni noben bav, ni Ne, nič. to pa res ni. To pa res ni. Tako kot sem že vmes rekel, bi bolj rabil palce, kot pa plezalni pas. Saj midva, no, Ja. res. Ja, potrjujem. Mogoče res tam na koncu zadnjih 20-15 minut, da je tista lojtrca, pa tam, da je malo bolj Izpostavljen. malo, no. Ostalo je pa res zelo, Lepa pot. ja, res, ful lepo. Če bi še malo tiste borovce malo porezali, bilo še malo lepše. Ja. V glavnem, Nisem natančen. ja, smo le markacisti B, ne, ni to hec. Ja, dol pot pa bolj, je pa pač malo bolj procesija, sploh danes je četrtek, tako da za vikend je pač tako je, ne. To je ena od gora, ki je najbolj obiskana, tako da nimaš kaj. Tako,
Mislim, drugače pa dolga je Krkva, verjetno je markiran tole enih 10 ur ali pa še malo več, ne. Markiran je gor 5 ur, ne, dol pa verjetno malo več, kakšnih 6. Pa se da lepo prijeti. Ja, se da super prijeti. Pa tudi ful dobro, mislim, malo sva dol, smo malo iskala pot, ampak saj ste videli, da so direkt prišla. Lahko greste pa po cesti, ampak ni to ključno. Se boš vmes malo zgubiti. Bližam se. To je to, imaš kaj za povedati? Ne. Je vse povedala med potjo gor, tako da zdaj nima kaj za povedati. Ja. Še ena ful dobra tura in tole sva v bistvu in vem tudi Martina, da si je dolgo želela tole Hanzovo tudi jaz in res super. Kljubca pa srček. Ja. Kmalu se vidimo, hvala, ker ste ostali z nami do konca. Pejte ven v naravo, lepo se imejte, radi se imejte, uživajte. Čau. Čau!